Dragi prijatelji, Bog daj srečo. Danes zjutraj sem poslušal en intervju in sicer je en gospod vprašal eno gospo, ki je stara med 35 pa 40, se tak na videz, se meni dozdeva. In jo je vprašal, v vašem življenju imate tri generacije moških, vašega očeta, vašega moža in vašega sina. Mi lahko prosim poveste, kako je v vašem srcu lestvica od 1 do 3, koga imate na prvem mestu, koga na drugem in koga na tretjem. In ta gospodična je rekla, na prvem mestu je moj mož, na drugem mestu je moj sin, na tretjem mestu pa moj oče. In novinar je čudno pogledal pa rekel, zakaj ste pa dali očeta na tretje mesto, on je ja bil prvi tukaj na tem planetu, pred vami vsemi. On, brez njega ne bi bilo vas, zakaj imate njega na tretje mesto? In ta gospodična je odgovorila, njega imam na tretjem mestu zato, ker je prvo mesto že zasedeno. In sicer moja mama v njenem srcu je moj oče na prvem mestu. Jaz pa nisem moja mama, da bi imela svojega očeta na prvem mestu. Jaz pa sem ista, kot je moja mama in imam svojega moža na prvem mestu. In ko imam svojega moža na prvem mestu, je sin takoj za njim in se ne rabim sekirati za njega, ne rabim se preveč ukvarjati z njim, ker če imam jaz mojega moža na prvem mestu, potem se otrok počuti varnega. Zakaj? To pa zadalje Holc govori. Zakaj se otrok počuti varnega, ko sta mama pa ata en drugemu na prvem mestu? Ko se otrok rodi oziroma ko se človek rodi, on ne pozna nič. On samo pozna mamo. Kak mamo pozna? Najprej je bil v trebuhu in ve, kakve vibracije mama oddaja, ve, kak je njen utrip, ve, kaki so notranji glasovi, ko pa pride ven, pa se mu druga čutila vklopijo in začuti, ko dobi mama dojenčka na prsi, jo začuti, potem jo začne prepoznavati po zvoku, po vonju, potem jo že začne prepoznavati vizualno. In za otroka je mama na začetku, potem pa še oče, ves njegov svet. Mama mu daje neko ljubezen, pa toplino, pa dom, foter pa da neko varnost, pa neko zaupanje, pa učenje, kaj se tiče življenja. In to je zapisano v naših genih. Otrok 100% zaupa svojim staršem. Tudi, če ga starši lomijo, bo otrok šel za njimi. Oziroma, ja, bo šel za njimi, da bi dobil njihovo pozornost. In odkar sem oče, sem ugotovil tudi, da otrok ne ve, da obstaja, dokler ne dobi odziva njegovih staršev. Ko otrok zajoče, pa se nekdo odzove, je dosti krat bil naš otrok, oba sta bila mirna. Zakaj? Ker samo sta rabila vedeti, da nista sama. Ali sta bila lačna, sta bila žejna, ali je na veci, ali sta rabila zizo, ali cartanje, ali previt plenico. So se iz teh razlogov jokali, ali pa sta se jokala, zato ker sta bila sama. Ampak vsakič sem videl, da sta bila pomirjena, ko sta začutila, da jih nekdo opazi. No in ko otroci odraščajo, moj sin je zdaj star 4 leta pa pol, in sem že sam pri sebi videl, da mi nekatere stvari mi je že tako malo, ker me že hoče okol prenašati, pa nekaj si izmišljuje, pa mi je že tako malo, jaz sem že kar malo sem včasih, ne da bi ga vdaril niti pod razno, pa včasih sem se kar živčen, pa si mislim, kaj si narto, ne, men verjeti taki mali pubec, pa bo mene okol prenašal. No, in takšne misli, mene kot starša, tak se jaz čutim, ne vem, če je to res, ker kak je pretija, se meni zdi, da to ni res, ampak v mojem dojemanju je pa to res, se mi zdi, ko da se malo oddaljujem od njega in ko se oddaljujem od njega, otrok postane še bolj dela galamo, še bolj se dere, še bolj se protivi, še bolj ga vse moti, še bolj, vse razumete, se meče po tleh, te stvari kriči, bla, bla, bla. Ko se pa s njemu nazaj približam, pa se vsemu smeji, pa vsemu je hihihi, hahaha, pa me tako ono, wow, ful zanimivo. Hkrati pa še najbolj pomembno to, da ko se jaz od njega oddaljujem, se oddaljujem tudi od moje žene, zato ker sem oddaljen od samega sebe. Od sebe sem oddaljen, ker sem otrujen, ker sem zaspan, ker mi govori moja, kak se ti sploh, navdih mi govori, da moram posneti, pa ne moram, ker moram poskrbeti za to, pa bolan, pa zdaj moja žena nekaj poškodovana, pa ne more vsega narediti, pa jaz sem več časa doma, lahko nekaj stvari naredim, pa v glavi vsi, ki ste starši, tako veste, kak je, koliko je nekega dela, kaj se tiče družine, ker to je, ko imaš male otroke, je to služba 24/7. Pa ne, da bi jamro, hočem samo povedati, da sem tudi jaz v tem, kljub temu, da vem marsikaj, kljub temu, da sem marsikaj naredil že na sebi, kljub temu, da delam na odnosih, kljub temu, da raziskujem to področje še vedno, dragi prijatelji, ga sekam mimo, ampak hvala Bogu vsakič ozavestim, pa mi pa prileti taki video, recimo taj intervju in potem začnem spet razmišljati. No,
gremo zdaj, zakaj otrok postane sploh takšen, kot je, zakaj otrok dela galamo. Ko sem jaz v svojih skrbeh, pa ko je moja žena v svojih skrbeh, pa smo mi oddaljena, jaz, zdaj pa moja glava pa je otrok. In ko otrok tako gleda, pa niti enega ni pri njem, niti drugega, ker otrok rabi samo enega, neko varnost rabi, zdaj pa bodi si je to mama, bodi si je to oče. In če ni nobenega, kaj bom naredil? Tukaj sem! Pa pa ata reče, tiho bodim, deri se. Ok, to ne bo pomagalo, pa reče otrok, ok, sem začel jokati, pa prije mamica, daj nehaj se jokati, dovolj je. Pa otrok nekaj razbije, pa se vrže po tleh, pa zakriči, pa nekaj, nekoga vdari, neka pizdarja nare, zakaj? Zato, da bo ta oče pa mama šla iz svoje skrbi, bosta se povezala, ker jaz sem njun otrok, torej sem jaz njuna, kako bi to temu rekel, njun nekaj skupnega, njun skupni produkt, za katerega sta oba odgovorna, in s tem, ko jaz sebe žrtvujem, grem v slabo energijo, grem v razbijanje, grem v slaba čustva, neprijetna čustva, samega sebe uničujem, se vržem po tleh, si popraskam, raztrgam majico, s biciklom se zaletim v steno, imam tako buško. Vse zato, da bi starša iz svoje skrbi prišla skupaj pa se ukvarjala z mano. Vse, kar rabim, je njuna pozornost. In če te pozornosti ni, je otrok v vlogi žrtve. Vloga žrtve pa pomeni, pri meni je to delovalo, videti navzven bilo tako, moja mati ima neko bolezen, foter je bil žrtev te bolezni, jaz pa sem bil žrtev njiju dveh, foter ni upal nekaj korakov naprej v življenju narediti, moja mama pa je bila skozi bolana in skozi vse, skozi karkoli sem naredil, kakršnokoli pizdarijo, sem se jaz govoril, joj, pa to je zato, ker je meni doma tako hudo, noben me ne vidi, bla, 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 bla. In ljudje so, joj, bogi, Matjažek, bogi, bogi. In jaz nisem rabo odgovarjal za slaba dejanja, ki sem jih počel. Pa sem naletel na nekoga, ko mi je rekel, gle, vseeno mi je, kaj se pri tebi doma dogaja. Ti si ta trenutek to šipo razbil sem prej, da si očala dol, pa sem rekel, ne, pa si pa mi jih je sam vzel, pa sem bačen tu. Pa sem bil tako, pa me je streznil. Saj, takrat sem bil zelo jezen, pa žalosten, pa razočaran, ampak danes vem, da hvala Bogu, da je to naredil, ker jaz bi še lahko naprej igral vlogo žrtve. No, in otrok, ki igra vlogo žrtve v odraslem telesu, lahko je star 30, 40, 50, 60, 70, 80 let, je lahko star človek, pa še vedno v energiji otroka, kjer je v njegovem srcu na prvem mestu mama, pa ata. On bo zdaj njih rešil, on bo za njih poskrbel, on bo zdaj celi svet, on se bo dokazoval, šel čez trupla, šel čez vse moralne vrednote, samo zato, da bo on dosegel nekaj, da bo kupil to, kar si je ata vedno želel, da bo bajto zgradil, da bo ne vem kaj, da se bo očetu dokazal. Potem pa bo foto rekel, ki bo imaš familijo in potem bo vse naredil, da bo familijo dobil, magari bo lagal ženi, magari jo bo varal, magari bo karkoli, magari pomeni, se ne vem. Karkoli bo naredil samo zato, da bo lahko, da bo od svojega očeta dobil potrditev ali pa od svoje mame. Ampak, dragi prijatelji, odrasli človek, ko doseže nekaj, pa dobi potrditev, pa pozornost svojih staršev, mu to nič ne pomeni. Nič. Zakaj? Ker smo odrasli, ker mi nismo otroci. In edini človek na svetu, ki lahko našega notranjega otroka pomiri, smo mi odrasli. Torej, mojega notranjega otroka, zdaj, ko sem odrasel, lahko z razumevanjem pomirim samo jaz. Matjažek, mali, niso znali, tak pa tak je bilo, vem, da ti je hudo, izjoči se, povej, kaj te muči, vse, da ven, jaz te slišim. Samo sam sabo lahko človek razdela take stvari. No, dokler pa tega človek ne naredi, pa ima na prvem mestu v svojem srcu starše, niti sebe, niti moža, niti otrok, ampak starše. Ker dogaja se v praksi to, da otrok je recimo svoje glavo ali pa je umetnik, dedek pa babica pa sta ful športnika in jaz sem zdaj ujet med umetnika pa med dva športnika. In če imam jaz na prvem mestu svoje starše, kaj bom jaz naredil? Otrokom rekel, daj začni športati, gremo to in bom vse, in bom silo v njega in pritiskal na njega za to, da bi ugodil svojim staršem. Vzgajal ga bom na način za to, da bi ugodil svojim staršem. In potem sem na koncu tako, no, fah, kaj sem jaz naredil s tega otroka, ta me ne mara, oni me ne mara, jaz sem osamljen, jaz sem sam, noben me ne mara, to življenje je težko, bla, bla, bla. Dragi prijatelji, ni res, vse, kar je treba narediti, je treba prerezati čustveno popkovino, pa dati najprej sebe na prvo mesto, ker mi, ko smo stari recimo 18 let, je čas, da lahko gremo doma recimo na faks ali pa nekaj. In takrat, če mi nimamo družin, takrat je čas, da mi živimo, da izkusimo življenje z večjimi partnerji, v biznisu, v bedarijah, v pozitivnih stvareh, v športu, v umetnosti. Vse moramo, čim več stvari moramo spoznati,
ampak ne zato, da bi se dokazovali, ampak da bi spoznali, kako deluje življenje, kako delujemo mi in sebe postavili na svoje mesto, tam, kjer nam je mesto. Naše mesto ni pri starših, atijo pa mamici, ampak ko mi odrastemo, pri 21 letih se razvijajo možgani do te mere, da lahko vnaprej predvidevajo neke stvari, moramo naše starše, torej očeta moramo zamenjati za Boga, za zavest, mamo pa moramo zamenjati za naravo, torej vse, kar je fizičnega, moramo imeti radi. Zavest je tista, ki nas bo peljala po pravi poti, nas bo opogumljala, se bomo lahko na njo naslanjali, narava pa je tista, od katere bomo dobivali, isto kot od mame. In mi to moramo narediti, če mi tega ne naredimo, dragi prijatelji, mi ne moramo imeti srečnega partnerstva, ker če naš partner ni pri nas na prvem mestu, kdo pa bo, kdo? Če ni on, kako bomo imeli dobro partnerstvo? Zadnjič mi je en fant pisal, ko je bral knjigo Cena za novo in staro življenje, na kak način sem jaz samega svoj um prepričal, da je ok, kjer je, vse je ok. Po celem stanovanju smo imeli nalepljene afirmacije. V knjigi Cena za novo in staro življenje vse piše noter. Naročite lahko na makatino.com ali pa si jo sposodite v knjižnici. No, mi je pisal, na kak je to njemu pomagalo, pa hvala, da si vse to naredil, pa hvala, da to deliš z nami, pa tak. Jaz pa sem nazaj napisal, ve, zakaj je to tak? Ker jaz sem se 100% vrgal v to, jaz sem hotel samega sebe postaviti na svoje mesto, prerežati popkovino, ker sem videl, da jaz moji materi, pa mojemu fotru, mojim staršem, mojemu očetu in moji mamici, mami, kakorkoli temu sploh rečeš, sploh ni važno. Ne morem ugoditi do te mere, da bi jaz bil pomirjen. Ne morem biti jaz tak človek, kot si ona dva želita, ker tudi, če bi bil tak, kot si ona dva želita, ona dva ne je bila srečna. Zato, ker sta sama nesrečna, ker nimata sebe na prvem mestu, niti en drugega. Hkrati pa, če bi jaz igral vlogo, ki si ona dva želita, bi jaz bil najbolj nesrečen človek na svetu in sem bil tak, samo sem si rekel, jaz nočem biti nesrečen, jaz hočem biti srečen in sem zato šel na svojo pot. No in danes imam svojo ženo na prvem mestu in zanimiva stvar je ta, da dosti krat se mi je dogajalo to, da so moje partnerke želele biti pri meni na prvem mestu, pa ni šlo. Ko sem pa jaz naredil na sebi nekaj, pa se moja žena ne rabi truditi na prvem mestu, pa je na prvem mestu. Tako da, če želite dobro partnerstvo, je treba prerezati čustveno popkovino. Skozi izkušnjo vas lahko peljemo, kako se prereže popkovino, kako se postaviti staršem proti. To ne pomeni, da jih sovražimo, da se upremo, da ne vem kaj, da jih odje, ampak da se postavimo za sebe. Velika večina ljudi na postavitvah, recimo Metka igra mamo, Brigita pa igra očeta, postavlja pa Klara. In ko Klara, damo jo not, pa stoji pred Metko pa Brigito, pred človekoma, ki bi naj bila njuna starša, ki igra ta vlogo njenih staršev, čeprav to nista, in jaz rečem Klari, Klara zdaj pa reči, veta kaj, draga starša, prišel je čas, da odrastem in zaživim svoje življenje. In ona, in ne more reči, ker je telo blokira, kaj ni zanimivo. Samo dvema človekoma, ki sploh nista njuna starša, rečem te besede reči, ki sploh niso težke za reči, ampak jih ne more reči, ker se telo opira. In tam jaz pokažem, spodbujam, korak po korak, damo jezo ven, damo čustva spoznavo, dobi neke odgovore, bla, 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 bla. Pripeljamo do tega, da je Klara prvi življenju sposobna svojim staršem reči, jaz ne želim več vama ogajati, jaz želim živeti svoje življenje. In Klara nekrat, samo reči ti je mogla, ker vse to, kaj je potlačeno, treba samo v obliko dati, bodi si video, bodi si zapis na list papirja, bodi si v besede, ali pa v neki material. In ko mi to damo ven, več to ni v nas, pa ne rabimo mi to svojim staršem dajati, ker oni tega ne rabijo poslušati. To damo mi ven zaradi sebe, ker mi sebe rešujemo. Klara je prišla zaradi sebe. Ne zato, da starše spremeni, ampak da sebe spremeni. In ko se Klara spremeni, se umiri. Več svojih staršev ne vidi, ja, nisi mi dovolila tega pa tega, ti si me tepo, stric me je posiljeval, oni me je izkoriščal, oni me je zlorabljal. Več ne vidi sebe, življenja oziroma teh ljudi iz vloge žrtve, ampak iz vloge moči pa vidi, aha, Bog je stric, žal mi je, da si mogel dati to skozi Boga, mamica, taka pa taka, si Bogi, oče, Bogi. To je prva stopnja, da se ti začne usmiliti, pa pa naenkrat razumeš njih pa sebe in ko jih razumeš, ti več od njih nič ne pričakuješ. In sami veste, upam, srčno upam, da ste imeli kadarkoli življenju izkušnjo z nekom, ob katerem
ste se počutili svobodne, ki od vas nič ni pričakoval, pa to je najboljši možni odnos, ni večje ljubezni kot to, ko noben od tebe nič ne pričakuje, pa za nič te ne krivi, pa ne bremeni, ampak ti dovoli, da živiš tako, kot živiš. To ne pomeni, da te podpira vsakič, pa da se strinja, ampak da ti dovoli, da si to, kar si. In to je ljubezen, dragi prijatelji. In če želite priti do tega, jaz sem šel čez to pot, zato vam jo lahko dajem naprej. Naredil sem že več kot okoli 1000 postavitev družine, sem že naredil okoli 1000 ljudem, sem že pomagal, kaj se tiče postavitve družine, skozi izkušnjo priti do svoje moči, prerezati čustveno popkovino in iti na svojo pot. Ni postavitev družine delavnica, ki vas bo rešila, ampak vam bo pokazala, da je možno, da imate moč. To je delavnica moči, nič drugega. Naj moč pretvorimo v moč, v razumevanje. Ko razumemo, je vse tako, ha. In ni čudno, da potem taka žena, ki je bila intervjuana, reče, ja, na prvem mestu je mož, na drugem mestu je sin, na tretjem mestu je oče. In zdaj verjamem, da tudi vi razumete, zakaj je temu tak. Lepo se imejte, dragi prijatelji. Hvala za vso podporo, ker če brez vaše podpore, brez vaših naročil, brez vašega zaupanja v delavnice, jaz ne bi mogel tega še naprej delati, ampak bi mogel delati nekaj, da bi lahko sploh preživel. Zdaj pa mi vi omogočate, da lahko naša družina živi od tega in da lahko rastem v tem procesu in pomagam na še boljši način, na še hitrejši način, še večjim ljudem. Hvala vam za vse, lepo se imejte in vse dobro.